Čau. V glavnem, glede na to, da se je zdaj začela sezona aktivnosti zunaj in da je ogromno ljudi začelo teči, in sicer kar z prve, kar direkt, ja seveda, teči v bistvu najlažje, ne, na nek način si v bebuja superge in greš, čeprav temu res ni čisto tako. Teči je treba znati in dobivam ogromno vprašanj tudi na to temo, zato je dan z nami en super, super gost in jaz sem res ful počaščena, da se je odzval mojemu vabilu in sicer to je Roman Kejžar. Roman, hvala, ker si prišel in takole nas razveselil, no? Nekaj z veseljem. Roman je zastopal Slovenijo kar na treh olimpijskih igrah, tako da v bistvu imaš ta čas 2.11, neverjeten čas. Ta rezultat sem dosegel na maratonu v Torino, a ne? To je bilo leta 2000. Kaj sem lovil olimpijsko normo za Sidneja. Zdaj, na samih olimpijskih igrah je pa take vrhunske rezultate težko dosegati, glih zaradi tega, ker so tam ponavadi bolj slabi pogoji, tudi nagledajo, da so proge to hitre, to, kde so ponavadi bolj zahtevne. Je pa tudi olimpijske igre, bom rekel, bolj se teče na uvrstitev, ne toliko na čase. Tako, razumem. Povej mi, dan si prišel z treninga, si to sam treniral ali treniraš, kaj zdaj počneš, si še vedno aktiven? Nisem tako aktiven, skrbim pa še malo za svoj dobro počutje. Aha. Ja, imel sem trening atletov tukaj v Ljubljani, drugače pa sodelujem tudi s paraolimpijcem, Sandijem Novakom, maratoncem in pa imam še enega slepega tekača, tudi mladega perspektivnega, Robija Kogovška, s katerim imam pa zelo visoke cilje. Mislim, danes sva tukaj ravno iz razloga, da bi ljudem, ki radi tečejo, in Slovenci zelo radi tečejo, se strinjaš? Tako je. Da bi jim predstavila, recimo, kaj je za tek pomembno, katerim stvarem se morajo izogibati, da ne pride do poškodb in tako naprej. Tako da jaz sem si malo zamislila tako, da mi dva res predstavlja eno tako, ene par informacij, ki bodo ljudem prišle prav. Zdaj mislim, da bi bilo fajn začeti s tem, jaz ko gledam, ogromno ljudi na robe teče. Mogoče bi zdaj začela s tem. Kaj morajo paziti? Ja, tek res ni samo tek, kot si omenila, tako da je veliko stvari, kot pa prvo je pa gotovo najbolj pomembno ta pravilna tehnika teka. Čeprav mogoče za tiste začetnike je preveč zahtevna, sam je pa fino, da vejo to osnovo, kako se pravilno teče. Tako. Če čist na kratko povem, prvo tečemo predvsem na sprednji zunanji del. Ko korak začnemo, naj bi ga začeli pod boki. To se pravi, da mi poj pravilno aktiviramo vse mišične skupine, tudi roke. V primeru, da naredimo korak naprej, vse protivdarce dobimo v hrbtenice in veliko več energije rabimo, da naredimo korak naprej. Tako da ena taka osnova, skrajšajte korak, začnete ga pod boki in bo v bistvu ta korak vam omogočo čim lažje gibanje. In čim pa bolj tudi, ekonomično, ne? Tako, čim bolj ekonomično in tudi preventiva proti poškodbam, če pravilno tečemo. Dobro, zdaj druga stvar, recimo, se mi zdi meni tudi kot trenerki, ker opažam, da ljudje zapostavljajo vaje za moč in imajo zelo šibke stabilizatorje in potem dostkrat vidiš, da se kar posedejo, ne? In mislim, da je to tudi ena zadeva, ki bi mogoče mogla opozoriti. Koliko ti izvajaš vaje za moč oziroma koliko si jih izvajal v času tvoje kariere in tako naprej? Sama moč je zelo pomembna, tudi pri tekačih. Ne smemo jeti preveč v tiste, da dobimo preveč mišične mase, je pa zelo pomembna. Tako da jaz sem moč izvajal dvakrat tedensko, v fitnessu, predvsem bolj v pripravljalnem obdobju. Zdaj, tist zadnji mesec pred samim tekmovanjem pa maratoni, takrat smo moč upuščali in smo bolj šli na hitrost. Tako da... Ampak za recimo rekreativnega tekača, o katerem govoriva, se mi pa zdi, da dvakrat do trikrat tedensko bi neke osnovne vaje, verjetno z lastno težo, ne, se mi zdi zelo pomembno, da se jih izvaja, oziroma z manjšimi utežmi, ne, ni pa, da se razumemo. Ne. Sigurno, ja. Bolj z lastno težo, tudi manjše uteži, tako da, ne vem, čisto odvisno glede na to, koliko treningov ima vsaka. Ne? Zdaj, če eden dela 4 treninge, potem je 3 treninge moči preveč. Ne? Je pa sigurno nekak 2 treninga za enega rekreativca,
odlično. Okay, kaj zdaj nekdo, ki bi si želel, kaj priporočaš za nekoga, ki starta z nule, ampak njegov cilj je, da si želi preteči maraton? Se pravi, verjetno neka postopnost, koliko časa recimo traja neka priprava na tak dolg tek? Ja, zdaj, če gremo čist na maraton, to je, bom rekel, lahko kar dolga zgodba. Sej nekoga, nekdo ga lahko preteče že po 3 letih treninga, vendar ga bo samo pretekel. Ne? Zdaj, če pa želi eno tako, bom rekel, pripravo narediti za maraton, pa priporočam, ne vem, sej eni 4-5 let enega taga stopnevalnega treninga do tega do tega rezultata. Ne? Zdaj vemo, če nekdo začne iz nule maraton teč, ni tako lahko. Tako, ne? Ja. Treba je kot prvo stopnjevati, ne vem, mogoče kombinacija hoja-tek, potem sam tek tudi ni dosta. Ne? Treba je v tek vključevati, ne vem, različne treninge, malo hitrosti, ne vem, distance ukrep, fartleke, distance na atletske steze. Menjanje tako. Tempa in tako naprej, tako, se pravi, tek hoja ali pa potem počasen tek, hiter tek. Ne? Ker se mi zdi, da ja, nekateri, a veš, vsak na koncu se res lahko buja superge in gre, ampak zato je treba pač povedati, da je treba imeti neko spoštovanje do tega športa, ker dolgoročno, če se stvari ne lotaš pravilno, res lahko pride do poškodb. In mislim, da je tudi ogromno nekih poškodb v rekreativnem športu ravno zaradi pretiravanja. Tako je. Mogoče ene bi na hitro želel, ne vem, uteč maraton, zdaj na koncu tega je tudi vsak gleda na uro, da je čim boljše rezultat in če mi naenkrat naredimo prevelik poseg vseh treningov v telo, se prej ali slej pride do poškodbe. To je pa posledica tega, da bomo še kasneje otekli dober maraton, kot če ga bi lepo stopnjevali to doziranje treningov. Ja. Ker konc koncu v rekreativnem športu je res drugače, ne, kot v vrhunski šport zahteva mogoče neke stvari, da greš res čez meje, ne, včasih čez sebe, tukaj se mi zdi razlika, kaj praviš. Rekreativc bi mogel pa res poslušati sebe, gre predvsem za zdravje in mogoče neko dokazovanje samom v sebi, da nekaj zmoraš, ampak je treba biti toliko bolj previden. Tako je, jaz tudi predlagam, no, tisti, ki se bolj rekreativno ukvarjajo, da ne grejo preveč v ekstreme, ki bojo mogoče z enmo takmo občutko, ki zdajala, da poslušajo svoje telo, pa mogoče tudi trenerja, več dosegli, kot če bojo preveč profesionalno vse vzeli. Na koncu je pa tisto razočaranje potem še bistveno večje, če ta rezultat ne dosežemo, pa če res nekdo veliko uložil to, a ne, in se želi, da bo res nekaj dosegel. Ja, zaradi tega, ker je pomembno, da so potem vse komponente v življenju, ti si vse podredil temu, ne. Ljudje pa hodijo v službo, imajo družine v smislu, je potem mogoče preveč trpi ta aspekt, ne? Če si profesionalc, je to razumljivo, če si pa rekreativc, ja, pa bi mogli te to dvigati, ne? Pa da te v bistvu v drugih stvarih ustavlja. Sigurno, ne? A ne? Vemo, da služba in več stvari, da nas počasi izčrpava in če še tlele preveč treninga, na koncu nov rezultata. Točno to. Zdaj pa ena stvar, ki je še pomembna, pri teku je izbira tekaških copat. Ne? Tako da tukaj so ljudje tudi velikokrat zmedeni. Zdaj, kakšne superge, dostkrat moram reči tudi sama, pogledaš, da superge zgledajo lepo, ne? Gledaš na ta estetski vidik, pozabiš pa mogoče, koliko je res tekaška copata pomembna z vidika, tako kot si rekel, ekonomičnosti, gibanja, boš malo mogoče razložil. Ja, kot prvo lahko rečem, da sem imel sam to srečo, da sem imel tekaške copate, res, ki so mi bile vlite na nogo in res kvalitetne, tako da v 20-letni moje karijere lahko rečem, da ni bilo nobene večje poškodbe. Si uporabljal Mizuno, ne? Mizuno copate? Tako je. Večji del karijere sem imel Mizuno, tako da, da je bilo to. Zdaj jih imava tudi. mogoče par besed, kako izbirati copate. Kot prvo imamo copate za pronatorje in supinatorje. Pronatorje so tisti, ki pač nogo zvračajo na noter, supinacije ali pa neutralne copatje pa tisti, ki tečejo naravnost ali pa malo na ven. Kako ljudje to vejo?
Obstajajo v trgovinah so različne priprave, ki se pač to lahko zmer. Če imate pa enega trenerja, ki to vidi, se pa tudi hitro vidi, da se noga vzvrača na noter ali na ven, tako da se lahko izbera eden ali drugi copat. Potem imamo copate za težje tekače, malo lažje. Tisti, ki želi več blaženja, lahko izbere copat, ki je bolj blažen. Tisti, ki želi malo hitrej teč, so copati, ki imajo malo manj blaženja in so bolj primerni za tekmovanja. Uh-huh. Potem pa tle ločimo še copati za cesto ali pa za trail. Uh-huh. Tako da tudi dve skupine razdeljene in to je osnova. Ja, in tukaj je tudi, recimo, to se mi zdi res ena izmed stvari, ki bi mogel se dati poudarek pri izbiri tekaških copat. Ja, sej tudi, bom rekel, trgovine dost delajo na tem. Ja, tudi mi jih pač izobražujemo, tudi svetujemo v trgovinah, tako da jaz mislim, da potrošniki, če želijo, lahko zdaj pridejo v trgovino in bojo dobili pravi nasvet. Tako. Ja, se strinjam, stvar je šla že zelo naprej, tudi jaz sem to opazila. Zdaj pa viš, kaj še mene zanima. Ena stvar me je vedno zanimala in se nekaj te bom vprašala. Ko ti tečeš te dolge teke, mi vsi vemo, recimo, da je tek zna biti zelo matran, ker je tek je tudi igra z glavo. Koliko je psihična kondicija, glava pomembna pri teh zadevah, ki si jih ti delal? Kaj razmišljaš tam, ko postane res absurdno težko? Ja, glava je zelo pomembna, sploh na teh dolgih stvarih, ker imaš veliko časa za razmišljati. Pač napor je ta, kad je, zdaj treba ga iz to pozitivno mislijo znati prenašati. Zdaj, misli so različne na različnih tekmovanjih. To se pravi, če je veliko tekmovanje, ne vem, olimpijske igre, svetovna prvenstva, tam je dejstvo, da zastopaš državo, da moraš pač čim boljše uteči, tam so pomembne uvrstitve, tako da ni drugega motiva kot sam to, da poskušaš čim bolj uteči. A je adrenalin, te nese? Ja, te nese, po druge strani so pa to najtežje tekme. Tlele vemo, da vsi pričakujejo, ne vem, dobre rezultate. V velikih primerih so na velikih tekmah najtežje pogoji, da so res najtežje maratoni, tako da te tekme znajo biti psihično najbolj naporne. Se pravi, od tekme do tekme, imaš pa verjetno itak največja pričakovanja samo od sebe. Kako se pa si se spopadil z vsemi temi pritiski skozi leta? Veš, ko so ti ljudje recimo, ko so bili pritiski sponzorjev, pritiski množice, tako kot si rekel, cela Slovenija je navijala. Ja, nekako se navadiš. Čeprav mogoče tiste prve velike tekme lahko še najbolj sproščeno utečeš. Potem, ko imaš pa že nekaj dobrih rezultatov za sabo in pač tudi na veliki tekmi računaš višje rezultate, to je velikrat lahko usodno. Meni se je to zgodilo, ne vem, v Sidneju, ko sem pač takrat tekel državni rekord in jaz sem na maratonu na olimpijskem pač štartal za med prvih 15. Tam so pa pogoji naredili svoje. Če greš prehiter, potem na konc plačaš davke in je še slabša uvrstitev, kot bi lahko bila, če bi nekak bolj racionalno začel. Se pravi, ne, to tudi jaz opažam, pa tudi meni se je že zgodilo, priznam, na teh tudi rekreativnih tekih, ne, da te množica potegne in da v bistvu se moraš recimo nekak brzdati in loviti ta svoj tempo in potem nekak pametno teči. Ne. Tako da vidim, da se to tudi takmo profil, kot si ti zgodil, kaj šele recimo. Ja. Pole recimo je treba ljudem tudi povedati, ne. Jaz tudi če so trotske laufali, sem jim vedno rekla, ne se zaleteti, sam ne se zaleteti. Tako je, sam tako je. Ne. Zdaj, če imaš rezultat dober in spadaš v tisto grupo, no, pač gre zraven in to je ena tekma, ene olimpijske igre in poskušaš takrat največ dosežta. Sej, enim uspe, velikim pa tudi ne. Tako ja, da. Dober, to je čist drugače, tle greš res verjetno na vse ali nič. Tako ne? Je, treba riskirati včasih malo. In pol, v bistvu, so ti kdaj noge odpovedale?
Ja, se glih to bi mogoče povezal s tem, kar sva prej govorila, koliko je moč pomembna. Ne? Prav takrat, ko sem tekel to državni rekord, 2 ure 11 minut in 50 sekund, jaz sem takrat imel še na 38. kilometru za rezultat po 2 ure 10. Kaj je bilo takrat najbolj, bom rekel, tisto, ko sem se bal del rezultata ali pa tudi norme, ki je bila takrat nov. Čutil sem, v bistvu nisem vedel, ali bojo noge zdržale ali ne bojo. A ne? Tam je bila v bistvu taka hitrost že do 38. kilometra, mišice so bile utrujene do zadnjega atoma in takrat sem se pa porekel, koliko je moč pomembna pri samem maratonu tudi, da te v bistvu cel telo, truplo, da drži. A ne? Tako da je pomembna moč. No, super. Lej, zdaj jaz mislim, da bi šla midva kar malo akcijo. Kaj praviš? Se strinjam. Zdaj, še to, a ne, zelo pomembno je pred vsakim tekom se dobro ogret z dinamičnimi razteznimi vajami, se strinjaš? Tako je. Tako da jaz vidim včasih, da ljudje delajo statično raztezanje, to bo rekla velik ne, ne? Tisto bel pride poj po treningu, upoštevo. No, po samem treningu pa naredimo speed iztek in po treningih ali pa tudi kakšnih takih tekih je pa fino, da naredimo na koncu tudi stretching. To so pa vaje, ki jih držimo, ne vem, 20 do 30 sekund. Umirjeno, tako da mišice spet fino raztegnemo, da ostanejo elastične, da nismo preveč zakrčeni. Raztezanje delaš tudi kdaj kot samostojno enoto, da recimo se zjutraj zbudiš pa delaš raztezanje ali ne, ker je bilo tega itak toliko, ne? Tist ne, zato, ker ponovat imamo toliko treningov, da zjutraj, ko se zbudimo, smo vse trde in mišice je treba ogreti. Ja, ja. Maraton se pač moramo biti malo bolj ogreti, da pa lahko raztegujemo. Povej mi še, kaj ti je tek dal tako v življenju? Se bi še enkrat odločil za isto pot? Sam tek mi je dal veliko. Bil sem širom sveta, ja, spoznal sem veliko ljudi, tako da... Si še vedno v stiku s kakšnimi? Tudi zdaj ostajam nekako povezan v športu, tako da sem zadovoljen. A, super si. Ej, Roman, ful ti hvala. Res sem ful vesela, okay, hvala da si enako. Nam tole vse povedal, ful enih res koristnih informacij, a ne? Tako da mi dva šla pa zdaj malo laufat. Tako je.